Letošnji avtomobilski salon v Los Angelesu je postregal številnimi novostmi, izmed katerih bo kar nekaj zanimivih tudi za evropskega kupca. Začnimo z Mazdo. Mazda je predstavila povsem novi CX-5 in ob tem najprej razburila tukajšnjo javnost z novico, da jim bo ponudila dizelski motor. A Slovencev in Evropejcev to ne moti, bolj nas zanima oblika. When you make a vehicle with the care that we take to try to make it drive so nicely, you really want people to have the experience of being in the car. We're not trying to build appliances. We're building something that's emotional, and you really need to drive it to appreciate the difference. And that's why design is so important, because at least design gets people in the door. And people ask me whether it's, you know, is it technology, is it safety, is it price, what sells the car, or is it design? And you can say, well, yeah, you need all of those other things, but you can't, it's hard to sell an ugly car. Beautiful design is recognized worldwide. There's many design icons which are regarded in different cultures with the same passion and acceptance. If you really make sure you do a pure, beautiful design without any extra tricky things on it, then you're very likely to find a common feeling worldwide. But you find the treasure of Japan, I think so. We made a conscious decision to say we want to take our inspiration from traditional Japanese aesthetics, where purity and simplicity is so important. So what we've discovered through working with Kodo is that there is such an energy from this traditional aesthetics. So we call it beauty through subtraction. So a question of what you can leave off rather than what you put on. And that is one of the key reasons why the purity and simplicity of this vehicle comes across really strongly. Rdeča barva nove Mazde CX-5 je sicer precej posebna, še posebej zažari, ko je obsijana s soncem. Ena najbolj žarečih Los Angeleskih zvezd pa je bila gotovo tudi Alfa Romeo Stelvio, prvi Alfin SUV. Toda oznako SUV moramo v tem primeru jemati z rezervo. Stelvio ostaja prava alfa, torej povsem športno nastrojeni stroj, ki bo dražil predvsem dinamične voznike. Kako tudi ne, ko pa ima lahko Stelvio pod motornim pokrovom enak agregat, kot ga ima Giulia Quadrofoglio Verde, torej 2,9-litrski šestvaljnik Ferrarijevih korenin, ki ponuja kar 371 kW, v prepovedanih merskih enotah to pomeni več kot 500 konjev. V Los Angelesu pa so svoje električne načrte razkrili tudi pri Jaguarju. Z I-Pace-om se vključujejo v dirko Porschea in Audija proti revolucionarni Tesli. Seveda je I-Pace študija, a na ceste naj bi v serijski izvedbi zapeljal že v letu 2018. Podatki obljubljajo veliko, štirje elektromotori skupne moči skoraj 300 kW bodo zagotavljali štirikolesni pogon, s polno baterijo pa naj bi prevozil več kot 500 km. Pri Tesli na smele besede klasičnih znamk odgovarjajo, da se tekmecov veselijo in da vsak električni avto več na cesti pomeni majhno zmago tudi za Teslo. Evropskemu kupcu bo zanimiv še Mini, ki sicer že dolgo ni več Mini, sploh pa ne v avanturistični izvedbi Countryman. Prvič v zgodovini Minija bo ta na voljo tudi kot priključni hibrid. Posledično bo z njim mogoče prevoziti na elektriko približno 40 km. Ameriško premiero je doživel tudi Jeep Compass, ki je evropskemu kupcu zanimiv predvsem zaradi dejstva, da si deli platformo z najbolj evropskim Jeepom, torej za številko manjšim Renegadom, dvojčkom Fiata 500X. Jeepova Amerika in Fiatova Italija se torej vse bolj prepletata. In tu je Toyota CHR. Ta naj bi bila sprva namenjena zgolj evropskim kupcem, a so si Japonci premislili, premiero je zdaj doživel tudi v Ameriki. Avto, ki je bil sprva zgolj za južne Američane, a je nato zapeljal na vse svetovne ceste, pa je Fordov mali SUV EcoSport. V LA-ju so premierno pokazali prenovljeno verzijo s kugino masko, a ponovem tudi brez značilnosti, s katero je izstopal iz množice, rezervnim kolesom na zadku. Ne moremo se izogniti niti Volkswagenu. Znamki se namreč na ameriških tleh ne godi najbolje, a vseeno so, ali pa prav zato, ponudili kar nekaj novosti. Kleni Atlas je SUV v pravem ameriškem pomenu besede.
sedmimi sedeži in velikostno oznako mid-size. Če vemo, da je Atlas v ameriških merskih enotah komaj srednje velik terenec, a je hkrati večji od v Evropi največjega Volkswagena Touarega, je enostavno razumeti, zakaj ameriškega Volkswagena k nam ne bo. Bo pa seveda tudi pri nas na voljo prenovljeni Golf. V Los Angelesu so premierno pokazali električno različico z baterijo, ki nudi dovolj energije za več kot 300 km. Sicer pa je tako kot vedno Los Angeleski avtomobilski salon domače igrišče za ameriške avtomobilske znamke. Te svoj razvoj še bolj usmerjajo v pikape, delajo jih še bolj klene in še bolj nastopaške. Po drugi strani pa se ukvarjajo z električno prihodnostjo, izstopa Chevrolet z Voltom in Boltom, slednji je v Evropi znan kot Opel Ampera E. In seveda elektromotori kot dodatki romajo v številne razrede. En bolj zanimivih priključnih hibridov iz Amerike se nam zdi nova Chryslerjeva Pacifica. Malo tudi zaradi družinam simpatične rešitve, vgrajenim sesalcem. Zadnja novost, pomembna tudi za slovenskega kupca, pa je Audi Q5. Oblikovno sicer ni kaj dosti spremenjen, a pri Audiju pravijo, da je novo vse ostalo. Kaj točno novega je, bomo že čez dober teden preskusili na mehiških cestah,